Danes v Pomurskem dnevniku. Primer okužbe s tuberkulozo. Odločitev za cepljenje. Dograditev novih učilnic. Sezona kostanjev. Jutri bo pretežno jasno. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Tuberkuloza, poznana tudi kot jetika ali sušica, je nalezljiva bolezen pljuč, ki primarno prizadene pljuča in pogosto poteka kronično s številnimi zapleti, lahko pa vodi tudi v smrt. Bolezen se lahko pojavi v katerikoli življenjski dobi človeka, zato bolezen pa danes redko slišimo. Kljub temu so na Mariborski osnovni šoli Toneta Čufarja zabeležili primer okužbe s to boleznijo. Šola je takoj obvestila starše in pripravila tudi roditeljski sestanek. Za redko nalezljivo pljučno boleznijo tuberkulozo je zbolela učenka predmetne stopnje. Ko smo to izvedeli, smo se povezali z šolsko zdravnico, z UKC-em in golnikom, kliniko golnik za tuberkulozne bolezni. Slovenija je zaradi uspešnega zdravljenja te bolezni in majhnega števila obolelih uvrščena med države, v katerih tuberkuloza spada med redke bolezni. Od leta 2005 zato proti tej bolezni ne cepimo več vseh otrok, ampak le tiste, ki kažejo dejavnike tveganja. Letno pa zabeležijo okoli 100 primerov te bolezni. Bacili tuberkuloze v pljučih povzročajo razpadanje celic, ki jih bolnik nato izkašljuje. Tipični znak pljučne tuberkuloze je dolgotrajen kašelj, hujšanje, izguba apetita, nočno znojenje, kašljanje, lahko tudi krvavo izkašljevanje. Šola je skupaj z zdravnico pripravila roditeljski sestanek na daljavo, kjer so starši lahko postavljali svoje vprašanja. Zdravnica jim je povedala vse o tuberkulozi, o stikih, kako se testira, kdo je v rizični skupini. Tako da jaz mislim, da smo staršem v tem roditeljskem sestanku vsaj delno pomirili. Z iskanjem stikov preprečijo nadaljni razvoj bolezni pri osebah, ki so se ob stiku morda okužile. Da se bolezen razvije, lahko traja več tednov ali let. Verjetnost, da bi se to zgodilo, pa je nekje 10%. Če bo se pri katerem pojavila potem, da so ta test pozitiven na okužbo, v tem primeru potem seveda dobijo preventivna zdravila. Otroke in ostale osebe, ki so bile v stiku, bodo pregledali v Univerzitetnem kliničnem centru Maribor, kjer se na pediatričnem oddelku zdravi tudi okužena učenka. Učenka je še v pediatrični kliniki, po informacijah se počuti veliko bolje, že dela nadaljavo za šolo preko Teamsov. Za ostale učence pa pouk poteka nemoteno. Včeraj je potekala novinarska konferenca o aktualnem stanju glede bolezni COVID-19 v Republiki Sloveniji, na kateri sta sodelovala minister za zdravje Janez Poklukar in profesor Borut Štrukelj z Fakultete za farmacijo v Ljubljani. Trenutno stanje v bolnišnicah je sicer stabilno, kljub temu pa skrbi povzroča reprodukcijsko število, ki je v drugem valu od septembra do oktobra naraslo za več kot 100%. Minister za zdravje je ob tem poudaril, da smo imeli le dve možnosti, pogoj CPT ali popolno zaprtje države. Nujno smo morali ukrepati, saj bi epidemija drugače letos v jeseni ušla izpod nadzora. Uvedba CPT pogoja je bila zato urodje, ki smo ga imeli na voljo, da živimo normalno. Edina možnost je bila popolno zaprtje države, kolikor se ne bi odločili za CPT, česar pa si nihče od nas ne more niti predstavljati, niti verjamem, da se nihče tega ne želi, kaj šele, da bi si kot družba danes lahko to sploh še privoščili. Na prosojnici je jasno razvidno, kako se je reprodukcijsko število oziroma stanje v enotah intenzivne terapije spreminjalo z različnimi ukrepi. Lansko leto smo državo zaprli oziroma smo družbeno življenje začeli omejevati pri reprodukcijskem številu 2,1. Na intenzivnih enotah smo si opomogli šele na začetku februarja letos, ko je bilo to število pod 1. Ko se je reprodukcijsko število začelo ponovno dvigovati ob koncu zime, smo bili primorani 1. aprila ob reprodukcijskem številu 1,19 ponovno
prisiljeni omejevati aktivnosti oziroma odprtost vseh družbenih in gospodarskih dejavnosti. Profesor Borut Štrukelj z Fakultete za farmacijo v Ljubljani pa je predstavil novosti na področju zdravil in cepiv proti COVID-19. Nekako kaže na to, da bo Evropska agencija za zdravila do konca novembra dala pozitivno mnenje za cepivo Novavax. To cepivo čakamo že kar nekaj časa. Gre za cepivo, kjer ni ne DNA, ne RNA kot genske informacije, ampak gre za virusni S protein, ki je narejen v fermentorju. Torej gre za neke vrste napol klasično cepivo. Prav tako smo dobili informacije s strani Evropske agencije za zdravila, da končujejo z pregledom Sinopharmovega inaktiviranega virusnega cepiva. Sinopharm je kitajska družba, veliko milijonov posameznikov se je cepilo s tem cepivom in gre za klasično cepivo. To je zelo pomembno vedeti, torej kaj pomeni klasično, da vsebuje delec inaktiviranega virusa, katerega pravzaprav tako tehnologijo poznamo že seveda iz preteklosti in vsi tisti, ki imajo mogoče strah do novih tehnologij, bodo na ta način prišli na razpolago, bo torej tudi klasično cepivo, kot sem omenil, Sinopharm in pa Novavax. Ob koncu je Poklukar vse prebivalce zaprosil, naj izkoristijo svojo pravico in se pri osebnem zdravniku ali na cepilnih mestih pozanimajo o vseh stvarih, ki jih skrbijo glede cepiv in cepljenja, in poudaril, da je odločitev za cepljenje svobodna odločitev vsakega od nas. Župan mestne občine Murska Sobota Aleksander Jevšek in državni sekretar na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Mitja Slavinec sta včeraj podpisala pogodbo o sofinanciranju investicije za dograditev učilnic na osnovni šoli 4 Murska Sobota. Celotna investicijska vrednost projekta, ki je predviden v letih 2022 in 2023, je skoraj 393 000 evrov. Mestna občina je bila prijavljena na javni razpis za sofinanciranje investicij v vrtcih in osnovnem šolstvu v Republiki Sloveniji v proračunskem obdobju med letoma 2021 in 2024. V okviru navedenega razpisa je bilo na voljo 43 milijonov evrov, izbranih pa je bilo 13 projektov v vrtcih in 27 projektov v osnovnih šolah. Mestna občina Murska Sobota je bila na razpisu uspešna in tako pridobila sredstva v višini 270 000 evrov, kar predstavlja 80% upravičenih stroškov investicije. Pod upravičene stroške se štejejo gradbeno-obrtniška in instalacijska dela, drugi stroški investicije in davek na dodano vrednost pa niso upravičeni strošek. Septembra je Ministrstvo za šolstvo dodatna sredstva namenilo še številnim projektom v Pomurju, in sicer za vrtec Stogovci v občini Apače, rekonstrukcijo in prizidavo vrtca Biltinci, novogradnjo vrtca na Srednji Bistrici, prizidavo vrtca Mala Nedelja v občini Ljutomer, izgradnjo vrtca v občini Puconci, novogradnjo vrtca v občini Sveti Jurij ob Ščavnici, rekonstrukcijo in dozidavo objekta za vrtec v Turnišču, izgradnjo vrtca v Vržeju in za izgradnjo športne dvorane ob osnovni šoli Gornja Radgona. Jesen je tukaj, oboževalci kostanjev pa so končno prišli na svoj račun. V Murski Soboti lahko kupite tako surove kot tudi pečene. Tudi sicer po večini slovenskih mest že diši po pečenih kostanjih, ob tem pa smo preverili, koliko je letos potrebno odšteti za kilogram jesenskih dobrot. Na ulicah Murske Sobote je možno kupiti surove kostanje, prav tako pa diši tudi po pečenih. Če vam nabiranje kostanjev po gozdu ne diši, pa ste si jih vseeno zaželeli, jih lahko kupite tudi pri branjevkah. Na Murskosoboški tržnici boste za kilogram surovih odšteli 5 evrov, enake cene pa imajo tudi ostali ponudniki na soboških ulicah. Spomnimo, da ima ta jesenska dobrota poleg dobrega okusa tudi mnogo zdravilnih učinkov. Je namreč izredno hranilen in zdrav za organizem, saj ima visoko energetsko vrednost in je bogat s koristnimi mineralnimi snovmi. Vsebuje veliko ogljikovih hidratov, predvsem škroba, nekaj sladkorja in beljakovin, ter le 2% maščobe, kar je zaradi bogate mineralne sestave in prehranske vrednosti predvsem primerno za otroke, starejše in športno aktivne. Ta teden prvoligaške nogometne zelenice mirujejo, prvenstvo pa se nadaljuje prihodno soboto, ko bo v Fazeneriji gostoval Aluminij. Takoj zatem sledi tretji krog konferenčne lige, vstopnice za naslednjo evropsko tekmo, ki bo na sporedu čez 2 tedna, pa so že na voljo.
V Ljudskem vrtu bo namreč gostoval francoski Stade Rennes. Črno-beli bodo tako moči merili še s tretjim nasprotnikom v skupini G. Po porazih z Vitesem in Tottenhamom je sedaj čas za pozitiven rezultat, zato pa bo potrebna tudi vaša pomoč in spodbuda z tribun Ljudskega vrta. Posamična vstopnica za tekmo Stade Rennes znaša 30 evrov za odrasle, otroška vstopnica pa 15 evrov. Vstopnice si lahko zagotovite tudi preko spleta ter na vseh Petrolovih in OMV bencinskih servisih. Jutri bo pretežno jasno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 12 stopinj Celzija. Opoldne smo v Radencih namerili 12 stopinj, v Murski Soboti in v Lendavi prav tako 12, v Krenskem parku Goričko pa 10 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z zmerno oblačnostjo, predvsem na jugovzhodu bo pretežno oblačno. Še bo pihal severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 6 stopinj, dnevne pa okoli 14 stopinj Celzija. V nedeljo bo delno do pretežno jasno, na vzhodu pa pretežno oblačno. Ponekod bo še pihal vzhodni veter. V ponedeljek bo sprva pretežno jasno, popoldne pa se bo od severa oblačnost povečala. Jutro bo hladno, ponekod bo možna slana. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 4 do 6 stopinj, dnevne pa od 13 do 16 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa lahko kot ponavadi najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.